Ime mi je Peter in to je moja sestra Anica. Ravno smo se preselili v novi dom in najni življenji sta se zavedno spremenili. Daj no, gospod Hrošček. Moramo na luno. Anica, počakaj. Kje je moja sestra? Bojim se. Mate. Da so jo ugrabili. Ob sončnem vzhodu bo moj lunarni top pripravljen. In zavladal bom v samo vesolju. Midva bova zavladala. Sestre, ne bom pustil same tukaj. Ko bo sonce ušlo, se ne bo mogel nihče več vrniti. Čemu vse to? Za pot. Na luno? Ne, na Karibe. Seveda na luno. Na luno! Pripravite se na avanturo. Takšna pot je le za prave junake, pogumne in močne. Ki vas bo popeljala. Tukaj so dobričina, hrošč in gotovec. Na luno in nazaj. Moj brat bo kmalo prišel in me osvobodil. O, res prišel, pote? Seveda, se je moj brat. Čarobno potovanje na luno. Majhen korak za hrošča, velikanski skok za vse hrošče. Sinhronizirano v slovenščino.